Mašo je daroval novomeški škof Andrej Glavan, ki je poudaril, da je spravna slovesnost še en klic k sožitju. Za katerega čas, da se vsi potrudimo po 70 letih in da ne vlečemo teh razprtij, teh ideoloških bojev. Starejši vsak svojo bolečino pestva in je to težko. Ti procesi vedno trajajo 100 let ali kaj podobnega in mislim, da bomo pri nas prej končali kot v 100 letih. Slovesnosti se je udeležila množica vernikov, mladi, starejši in člani župnijskih pastoralnih svetov. In župnijski pastoralni svet je nujno, da vsak ima pred seboj to živo zavest, poslanstvo, da dela na tej največji dobrini med seboj na spoštovanju in ljubezni. Maši je sledil blagoslov betonskega križa in kamnite posode pod njim. Predstavniki mladih so vanjo usuli prgišče zemlje z 31 simbolnih krajev, kjer so pred 70 leti trpeli in umirali Slovenci. To je prečudovito nadaljevanje prve spravne slovesnosti, kjer smo vrata odprli. S tem dogodkom pa ne samo, da se vrata odpirajo, ampak se že ena hiša zida. Ne? In žalovanje, govorjenje o smrti, tako sproščeno, brez enega ideološkega prikrivanja ali pa moraliziranja, je tisto, ki sprosti, pomeni omogoči, da se bolečina izjoka. Zato so to vrstne spravne slovesnosti higienski minimum zdravega naroda, dodaja Kompaner Zarjeva.